Večina parcel v novi stanovanjski soseski Hrastulja je že prodanih. 14 parcel je prodanih, od 18, tako da nekateri so že pričeli izgradnjo, nekateri so v pridobivanju gradbenega dovoljenja. Čeprav razmere v gradbeništvu zaradi skokovitega porasta cen materialov naložbenikom niso naklonjene, naj bi soseska tako v bližnji prihodnosti dobila nove stanovalce. Teh se nadejajo tudi v območju Globošca nad regionalno cesto. Kjer je možno izgraditi 5 individualnih novih hiš po pripovedovanju lastnice, so pač te parcele že prodane, imajo svojega kupca, za nekatere vem, da tudi že so v pridobivanju gradbenega dovoljenja. Za izgradnjo cestne in vse ostale komunalne infrastrukture v Globošci, kjer sta po besedah župana na voljo še 2 hektarja zemljišč, občina v letošnjem proračunu namenja dobrih 100 tisoč evrov. Verjetno bomo v nadaljevanju tudi v tem delu poskušali izdelati en občinski prostorski podrobni načrt, seveda privabili tudi zainteresirano javnost, z kakšno vsebino bi šli pa na ta del. Območje sicer v lasti župnije je po občinskem prostorskem načrtu namenjeno centralnim dejavnostim. Mi bi se želeli, da bi še prišel kakšen trgovski center, kakšna obrtna dejavnost, kakšna varovana stanovanja, nekaj pa tudi takih manjših stanovanj, manjših naselij, ki bodo možna za razvoj ali pa za mlade družine. No. Koncept poslovno-stanovanjske gradnje, ki ne bi kazil vedute kraja, naj bi bil torej v ospredju v tem delu Škocjana.